vojaško šolanje je za ministrstvo za obrambo in za slovensko vojsko izredno velikega pomena. Če je kaj, je znanje tisto, ki nas dela najbolj konkurenčne, ne samo doma, ampak tudi v mednarodnem okolju. In v slovenski vojski, na ministrstvu za obrambo, tukaj v tem čudovitem objektu imamo vse pogoje za to, da lahko razvijamo res zelo, zelo dobro izobraževanje in seveda tudi so usposabljanje, kar je pomembno za vsakega pripadnika in pripadnice slovenske vojske. Govorimo o tem, da pripadniki in pripadnice slovenske vojske dobijo neko osnovno izobrazbo drugje, tu pa nadgradijo svoje znanja za specialističnimi znanji, ki so pomembna predvsem za slovensko vojsko. Tako da, ko potem se primerjamo z drugimi zavezniškimi vojaki, lahko ugotovimo, da slovensko izobraževalno vojaško šolstvo zelo dobro deluje, saj so popolnoma primerljivi po svojem znanju, po svojem sposobnosti, po svojih značajih, voditeljskih sposobnosti, tudi ne nazadnje karizmo in vse, kar spada k zelo dobremu vojaku, lahko stopijo v bok tudi vsem drugim najboljšim vojskam na svetu. Eno je, da je nadgradnja osnovnega izobraževanja, ki ga dobimo v ostalih šolskih institucijah v Republiki Sloveniji in tukaj za specialističnim znanjem. Drugo pa je, da si želimo nadgraditi to, kar je tudi brigadir Poljšak povedal, da bi približali vojaško izobraževanje tudi rednemu izobraževanju. To so projekti, ki jih imamo v načrtu, se pravi, da bi na nek način lahko vse te vojaška znanja bila tudi del javnega izobraževalnega sistema, tako da bi skrajšali čas, pa seveda tudi za to porabili manj sredstva, da bi čim prej dobili čim boljšega častnika oziroma podčastnika. Hvala lepa. Prosim.